Ima smisel, da ga naredi na šovu, da mora biti na tekmovanju in da si to seveda želi. Tu pa so še vsi štirje najboljši, torej vsi prvaki. Najprej športni par Wen Jingsui in pa Cong Han. Nekaj kitajske folklore bi lahko dejali, nekaj glasbe z tega konca, kjer bodo zimske olimpijske igre. Potem, ko je Peking gostil poletne, bo 2022 še zimske in Wen Jingsui in Cong Han si želita tam priti na vrh. Lani sta bila že povsem blizu, bila sta na drugi stopnički, no letos pa najboljša na svetu že drugič. Tudi leta 2017, lani pa potem po olimpijskih igrah zaradi poškodbe nista nastopala. Sicer pa imata že kar 5 zlatih medalj na prvenstvih štirih celin. Par izvaja že tudi vržen 4-kratni salho in 4-kratni twist. Tega ne enega, ne drugega tokrat na tekmovanju nismo videli, kajti
prav za voljo poškodbe se to ni primirilo. Tule pa smo videli izvrsten vržen skok in recimo na tekmovanju je vržen Tronje Salhov bil dolg kar 5,39 metra in 0,89 metra visoko, torej skoraj 90 cm, skoraj en meter lahko rečemo visoko je letela Wen Jingsui. 18,6 km na uro je bila hitrost, medtem ko je teža, s katero pristanejo drsalci na ledeni ploskvi, torej 7-kratna teža njihovega telesa. Ja, najboljši so dobili še dodatno možnost, torej še podaljšek, nekaj kratkega, morda iz prostega programa. Dež in pa v tvojih črnih očeh je bila glasba, ki sta jo izbrala. Ja, in tile takti kaže na to, da bosta pokazala del tistega, kar jo je popeljalo na prvo mesto, kajti po kratkem programu sta bila druga. Kitajca sta poskrbela za dodatno navdušenje občinstva tudi v tem dodatku, ki sta ga prikazala kot novo pečena svetovna prvaka. Prihajata sicer iz Harbina, trenirata pa v Pekingu, morda celo na prizorišču, že v dvorani, ki je pripravljena za naslednje zimske olimpijske igre. Izredno tehnično sta dobra tudi.